Podjetje L Auto vam ponuja kakovostna terenska mestna in primestna vozila z bogato opremo, ki so primerna predvsem za krajše razdalje ali kot drugo vozilo. Pri njih dobite tudi električna kolesa in zložljiva električna kolesa, s katerimi lahko premagujete krajše in daljše razdalje. Po uporabi pa jih lahko enostavno zložite v vaš prtljažnik. Prednost njihovih vozil je, da jih lahko polnite na navadni domači vtičnici. L Auto skupaj z vami gospodarno, ekološko in hitro na cilju.